Ja bi čestitke domači ekipi za zasluženo zmago, mislim pa da je bila to ena lepa predstava dveh ekip, tudi s svojimi fanti sem zelo zadovoljen, jaz sem res borbeno, veliko željo smo imeli, prikazali na momente, tudi vrhunski rokomet, žal nam je na koncu malce zmanjkalo, vsem smo še eni streli in pa seveda fantastične obrambe domačega vratarja so nam pač preprečile tisto željo, kar smo prišli sem in s temi dvemi pikami bi mogoče še res imeli velike možnosti za obstanek, ko pa teorija še obstaja in predaj se ne bojo, gremo naprej in pač na dobri igri današnji bomo gradili še na predstavku tega prvenstva in konca upamo, da bomo rata. Najprej čestitke gostujoči ekipi rokometne klubu Slovenj Gradec za borbo do 60 minute, mislim, da so nas kar pošteno namočili. Na koncu mogoče malo sreče za nas, da sem branil, na koncu mogoče odločilno, da se je rezultat išel v našo prid. Za nas je bilo mogoče malo slabša obramba pa malo nezbranost v napadu, ampak kljub moje zbranosti smo lepo tekmo do konca pripeljali. Čestitke vsem mojim igralcem in gremo naprej proti Hrastniku, pa tekmo.